Sim, olha esse bicho. Sele za prigo njega, kada se popeljo v Karčagi in v lesovi. Kako čudovito je vozi. Koliko miline je bilo v njegovi drži, ko je z vso silo nategnil vajeti. To pa še zahtevajo od mene, naj bom hladnokrven. Ravno prejle me je srečal uradnik z Molpola in je rekel, pa zakaj se zmeraj jezite, Grigori Stjepanovič? Ma, o, pa kako se ne bi jezil, denar potrebuje, nož so mi nastavili na grlo. Pametni pišejo knjige, Freud, Lacan, Foucault, bere me pomaga, mislim še kar zelo grozno. Tudi Žižka me ne pomaga. Skratka, odločila sem se, da je bil eden več kot preveč. Tako da mu bom do groba zvesta. Potem napnete petelina tukaj. Namerite. Glavo nekoliko nazaj. Zelo dobro. In potem s tem prstkom pritisnete na tole stvarce. In to je vse. No, skoraj vse. Poženi že! Samo je vseeno, samo da ima stranke. Udari! Dovajte še raz, spustiva se. Kaj, res? Hočete? Da. V redu, z veseljem. In znova se uspenjava na hrib. In znova... posedem bledo. Drhtečo. Nadjo na sani. Tri? Tri, dve, ena. In spet drviva v strašen prepad. Spet puči veter in spet škripajo sani. In spet, ko sani najhitreje in najmočneje drvijo, polglasno govorim, ljubim vas, Nadja. Stvar je tale. Prišel sem vas prositi za roko vaše hčerke Nataše Stjepanovne. Srce moje, Ivan Vasiljevič, ponovite to še enkrat, nisem dobro slišal. Čast imam pa... tako sem vesel in sploh ravno, to je tisto in sploh... Kdaj že sem si to želel, zmeraj sem vas imel rad. Pa so tisti pašniki tudi res vaši? Seveda, moji so. A tako? Da. Kaj takega? Pašniki podlazi so naši in ne vaši? Ne, cenjena Natalija Stjepanovna, moji so. Prvič slišim, kako mislite, da so vaši? Kako vaši? Zakaj kako? V mislih imam tiste pašnike, ki leže med vašim brezom in gozdom in črno mlako. No, se prav tisti so naši. Vi niste dobro sosed, uzurpator ste. Tat! Ej, kaj? Kaj? V vaši družini pa so vsi blazni. Psi. Ja, vaš ded je bil splošno znani pijanec in vaša mlajša teta, Nastasja Alek, Mihajlova Aleksandrovna, je pobegnila z nekim arhitektom in spohtom. Vaša mati je šepala, žena vas je pretepala, tašča vas je zaklepala, snaha vas je priklepala z lisicami za radjata. Kaj? Kašno snaha? Vaš papaček pa je tvrtopirec in božeruk. Aha.